Hello, dobro večer, Andrej Milkovič, ekipa Adam. Vedno znova govorimo nekaj zgodovinskega, spet je nekaj, česar Slovenija še ni igrala. Tekma izločilnih bojev, velikega tekmovanja, knockout sistem. Kako doživljaš ta nov zgodovinski trenutek v tem nizu zgodovinskih trenutkov? Dobro večer, najprej sem skupaj. Res je, to je en nov mejnik za slovensko reprezentanco, za celotno Slovenijo in mi smo zadnje dni uživali v tem. Zavedamo se pa, da tukaj še ni konc našega posla, da nadaljujemo za predstavami, še vedno smo v tem tekmovanju in še vedno imamo svoje cilje in to jutro bo, mislim, da ena lepa tekma, v kateri lahko vsi skupaj uživamo, kajti to so tekme, o katerih sanjaš, ko začenjaš nogomet in hkrati pa tudi zagotavljamo, da bomo na najvišjem nivoju in pripravljeni jutrišnjo tekmo za Portugalsko. Thank you. Adam, mogoče malo za šalo. Prvo bitko ste že dobili, Portugalci so zamudili 10 minut, vi ste bili točni. Bo tako tudi na igrišču, da boste vi veliko bolj natančni in točni od nasprotnika? Mislim, da smo kar striktni glede teh ur v reprezentanci in smo vedno na čas, tako da tudi tokrat brez izjeme. Jutri bo potrebno biti točen. Mislim, da je to ena od osnov za uspeh jutri, sploh kar se tiče nekega defenzivnega dela naše igre. Vemo, da imajo Portugalci veliko število izvrstnih, talentiranih, zelo kvalitetnih igralcev in ukoliko ne bomo točni, nam lahko naredijo velike probleme. Thank you. É para jogador ou treinador? Jogador. Ok. Gostava de lhe perguntar o que é que retiraram do jogo que Portugal fez com a Eslovénia em março, o jogo de treino, e o que é que isso pode transportar para este jogo de amanhã, ou se nada tem a ver com isso? Definitivno se zavedamo, da bo ta tekma jutri nekaj posem drugega, kot je bila ta tekma v marcu v Ljubljani, ampak zagotovo je bila ta tekma prišla prav za nek pozitiven moment pred samim začetkom evropskega prvenstva. Tudi lahko smo iz te tekme v bistvu vzeli neki pozitivni stvari, tudi kar se tiče analize, smo si lahko pomagali s to tekmo. Lahko smo videli, mogoče, ki je ranljiv ta portugalski sistem in res je, da bo to jutri neka povsem druga tekma, ampak zakaj pa ne bi še enkrat presenetili. Adam, dobro večer. Čau. Tista tekma v Ljubljani, selektor je povedal, da nikakor ne sme biti merodajna pred jutrišnjim dvobojem, ampak verjetno vam je v spominu ostala predvsem potem, da so bile Stožice polne in da so bile vse oči usmerjene proti Cristiano Ronaldo. Zdaj ste te ljudi pridobili na svojo stran, kar je pravzaprav po svoje ironično, ampak vseeno, zdaj so ti ljudje in bodo jutri tu zaradi vas v Sloveniji euforija. Jo čutite na tak način, kot je doma, ali ste vseeno malo odmaknjeni od tega? Res je, takrat nas je kar malo požgalo pred tekmo to, da je bil v glavnem fokusu Cristiano Ronaldo, sicer tega nobenemu ne zamerjamo, ker ti Cristiano je vendarle mogoče najboljši nogometaš na tem planetu, najboljši nogometaš v zgodovini, ampak vseeno si zaslužimo te stvari, ki se nam dogajajo sedaj, zaslužimo si to neko euforijo, ki je nastala v Sloveniji in res smo hvaležni našim navijačem za te prizore, ki so nam jih pričarali v zadnjih tednih tukaj v Nemčiji. Njihova podpora nam res ogromno pomeni in jaz upam, da bomo lahko tukaj v Nemčiji ostali vsaj še nekaj časa, kajti vedno znova je lepo igrati tekmo pred takimi navijači. Kar se tiče pa neke euforije, mislim, da moramo ostati mirnih glav, kljub temu, da gledamo razne posnetke, razne stvari, ki se dogajajo tako v Sloveniji, kot tudi v Nemčiji, ampak mislim, da bo pomembno, da ostanemo fokusirani na svoj cilj, na svoj plan in le tako lahko jutri presenetimo Portugalce. We'll take two or three more questions. We start at the back. Adam, dobro večer. Kaj pove o karakterju te reprezentance to, da kot sam praviš, da ste še vedno popolnoma sfokusirani
na to, kar je pred vami, da vam ni po domače povedano malo dol padlo, uvrstili smo se v začelno boje, spisali smo zgodovino. Kaj pove o karakteru te reprezentance to, da mislim, da si res želite iti naprej in v to verjamete? Ja, mislim, da bi bilo nekaj narobe z nami, če v tem trenutku ne bi želeli še več. Mislim, da je to čist nekaj človeškega, da vsakmu, v vsaki dobri situaciji vedno želiš še več in več in taki smo tudi mi. Nismo se zadovoljili definitivno s tem, da smo prišli v izločilne boje. Vemo, da je pred nami favorizirana Portugalska, ampak tudi mi smo kvalitetna ekipa in smo to že dokazali na tem euro. Tako da jaz mislim tudi, če se bomo držali nekih načrtov, nekega plana, ki smo ga sestavili pred tekmo, se lahko za nas jutri tudi dobro konča in še ostanemo tukaj v Nemčiji nekaj časa. Thank you. Simon Šparec, TV Slovenija. Lep pozdrav vsem. Izpadla je Italija, zelo slabo kaže Angliji. Je to dokaz, da so se ekipe, ki morda niso bile v vlogi favoritov, da ste se te ekipe približali najboljšim in še približali najboljšim in kakšna spodbuda je to tudi za vas za jutrišnjo tekmo? Ja, mislim, da že zdaj kar nekaj časa gre nogomet v tej smeri, da se vse bolj približujejo reprezentance med sabo. Ni več neke velike razlike med top reprezentancami in ostalimi reprezentancami, tudi kar se tiče reprezentanc na malo nižjem nivoju. Razlika je vse manjša in tudi to kaže na to zadnji rezultati, da lahko vsak premaga vsakega na tem turnirju. In mislim, da je tudi to ena od stvari, ki dela nogomet tako čudovit, kot je. Da lahko tudi daj zmaga nefavorizirane reprezentance in ja, kot sem že rekel prej, jaz verjamem v to, da lahko tudi mi jutri presenetimo in nadaljujemo s pisanjem te pravljice. Thank you, Adam. We'll take questions now for the coach, so please a show of hands for the coach now. Questions? Let's start from here, please. Thank you. Dobro večer, selektor. Vaš portugalski kolega je prej dejal, da mu je žal, da mora igrati Slovenijo v izločilnih bojih, ker ima izrazite simpatije do nje in da si ne bi želel imeti takega nasprotnika, ampak da gre pa za knockout sistem in da bo poskušal narediti vse, da vas izloči. Kako gledate na te njegove simpatije, na te njegove besede? Hvale za vašo reprezentanco in kaj sporočate nazaj? Ja, dejstvo je, dobro dan tudi v mojem imenu, dejstvo je, da smo si verjetno nekatere simpatije tudi prislužili. Majhni simpatični, se je vedno reklo, ne, in selektor portugalske reprezentance je tako in tako znan kot velik gentleman, kot velik gospod. Je pa jasno, da tekma, ko gre za izpadanje, lahko na tiskovni konferenci prevladuje s simpatijami z ene in z druge strani, ampak ko stopiš čez tisto magično belo črto, takrat gre za res. Mi se zavedamo, proti kateri reprezentanci igramo. Reprezentanca, ki pravzaprav ne veš, kje bi začel naštevati, ko govoriš o njihovi individualni kvaliteti, kvaliteti same reprezentance. Imeli so privilegij mogoče, da celo malo kalkulirajo, ampak mi tega nismo imeli. Tako da hvala selektorju portugalske reprezentance, ki jaz o njih mislim, da sem že povedal nič koliko krat in izredno spoštujem človeka, ki ima pozitivno komunikacijo in ki ima spoštovanje za to, spoštovanje tudi za naše strani, največje možno. Selektor, dobro večer. Luka Dončić je na tiskovni konferenci Košarkarske zveze dejal, gledamo, spremljamo, vsi verjamemo. Koliko vam pomeni, da ste vi zdaj tisti vlečni voz v tem obdobju poletja in da vas spremljajo vsi ostali športniki, po drugi strani pa, koliko se te fante želeli zaščititi od euforije, da ne bi prišlo do koraka predaleč mogoče? Ma niti slučajno, da jih karkoli zaščitim. Zakaj bi jih zaščitil? Vse niso ogroženi. Naj živijo ta svoj moment, ki so si ga zaslužili, euforija pa končno, tudi nogometna in predvsem veliko spoštovanje in velik respekt do vsakega, ki si je v tem času vzel čas in navija tukaj v Nemčiji, navija v Sloveniji, kjerkoli po svetu, ampak da bi jih jaz poskušal zaščiti, pa ne tudi miriti, ni treba. Zorijo, ko sadeži. In jaz sem rekel, vsaka takšna tekma, ko jo igrajo, jim daje neverjetno energijo in ob zavedanju objektivnih kvalitete
in dovolj samokritičnosti. Vseeno pričakujem jutrino težko tekmo, kjer bomo verjetno tudi trpeli, ampak zavedanje, da nismo favoriti, nas lahko samo še bolj motivira in nam pomeni vsem skupaj še večji izziv. Hello, coach. Is it easier to stop Portugal or to guess who's going to play tomorrow? Torej, če je lahko Portugalce zaustaviti, vprašajte ekipe, ki so igrali proti njim, kakšen problem imaš, ko prebereš postavo portugalske, ali takšno, ali drugačno. Zelo dosti so rotirali v zadnjem času. Sem že prej rekel, slovenskim novinarjem imeli verjetno tudi privilegij, da malo kalkulirajo v zadnjem krogu skupinskega dela. Kako ga bomo mi igrali, je seveda stvar slačilnice, ampak še enkrat pravim, osebno smatram Portugalce za ene izmed favoritov tega evropskega prvenstva, ampak tudi za jutrišnjo tekmo velja, da je bila Slovenija, da ni bila Slovenija favorit v prejšnjih treh tekmah in da, tako kot je rekel Adam, veseli nas, da lahko tekmujemo na evropskem prvenstvu. Thank you. A question from the back. Dobro večer, gospod selektor. Veliko smo se pogovarjali v zadnjem času o teh vstopih, o tekmu, o tem ambijentu, to, kar čaka fante jutri, bo spet nekaj posebnega. Kako pomembno bo tudi jutri dobro vstopil tekmo, tako kot smo recimo na zadnjih dveh tekmah, nekako se pogovarjamo, da bodo potem, če bo rezultat šel nam na roko, Portugalci, če dalje bolj nervozni z minuto v minuto, kako pomembno je torej, da Slovenija dobro začne. Hvala. Ja, lahko gledaš za te strani, lahko pa tudi razmišljaš to, da pravzaprav moraš preživeti oziroma dočakati 95-100 minuto, kako dolgo bo pač trajalo vse skupaj. Jasno je, da ti vsaka minuta daje samozavest, to je popolnoma jasno. In vsekakor bo hudo narobe, če bomo že od prve minute dali pod pritiskom. Tukaj zdaj ne šteje samo posebej žoge, število pasov, ne vem karkoli. Zanima nas končen rezultat, tudi v teh tekmah se ne živi od umetniškega vtisa, to so tekme, kjer se izpada in še enkrat poudarjam, ni nam dol padlo, gor nam je zraslo, tako da jaz se zelo veselim in zelo spoštujem mnenje igralcev, nastopanje igralcev v javnosti. Vse to daje neko težo vsem nam, ki smo z njimi, ki smo okoli njih in če bo težka tekma, seveda bo težka tekma, igramo proti portugalskim, ampak jaz jim neizmerno zaupam. Do we have any other questions for the coach? Maybe some international media? No? Yep. Dobro večer, selektor. Zadnje nismo se malo pogovarjali o Tomiju Horvatu. Zdaj ne vem, ker ste velika družina, da moramo tudi vam čestitati za ta dogodek, ki se je njem zgodil. Kako? Začni še enkrat pa premisli, kaj vprašaš. No, pa na kakšen način? Vprašal bom, kakšen je dogovor z njim, kdaj se vrne v reprezentanco, vse vrne v reprezentanco, kako boste zdaj v naslednjih dneh sodelovali? Predvsem smo veseli, da je prišla na svet Mija. Čestitke mami in očetu in predvsem z veliko željo mi, da bi živela v miru in da imela srečno življenje. Gesta, ki so jo pokazali fantje z nami, mislim, da je nekaj čisto normalnega. Kako pa zgleda to v naši reprezentanci, pove podatek, da se Tomi večer vrača v reprezentančni tabor in da bo jutri, tako kot vsi ostali igralci, kandidiral za tekmo proti Portugalski. Smo bila na tankem ledu. Do we have any more questions? If not, thank you very much. Thanks for your presence. Hvala. And thank you to the coach, Matijas Kek, and the player, Adam Gnezda Čerin. Thank you.